Sandis, danes sem tukaj z izbrano družbo, kaj me pa čakamo, bo še videti. Sem pa Uroš, od Sandija Sased, danes smo tu predstavljam Pop TV, da bomo naredili eno presenečenje z našega kolega. Kako mora resen dan? Da sem, koks, pa da sem špil frdjerovar pri vse stvari tukaj. No. Ja, valjda, ne. Dela, so res tvoje? Bližji prines, pa bomo videli. Miro, kaj bomo imeli, ne? Brusek bomo vrlo. Zdaj, koliko so vse strani. Evo, tole je pa tist, ki kopljamo rov. Tlele, druga konca diha, tlele smo šli pa not upirati in zdaj se je pokazal, pravzaprav, da diha, ne tam, da smo mi noter rili, ampak diha tukaj le v spodi, tako da bo treba kar napično noter biti. Pa se kar usedeš, pobrneš. Ja, to je velika. Tam, kaj delaš, so ponavad zmeram večje luknje. Treba mi bote še drugo drogo zavezali. Bomo, ne? Kva pa? Vsak jamar ima najboljšo luč, sam embeno noče goreti. Ne preveč, ne premalo, povej. Vse. Dobar. Zdaj pa z roko primi, ne? Zdaj prvi to. Pa te z roko potegne. Ne, se bo. Bo nekak zmogu, ne? Zmija. Je že, pljuča so že od zuni, glava pa tudi bo. Ja. Malo da stoji not, ne? Tukaj zmeram. Tukaj takrat, ko smo noter brca, je voda še kar noter. Ne, ne, ne bo šlo.
škoda tokrat. Sej vse drčne, zato smo rekel, gremo mi tle. Gor pa bomo šli dol, sebi stran. Jaz le. To je badivnik, pa to je to, za danes kamer nas ne zapušča, mi pa, kako bomo prišli, pa še ne vem.